ETA je v Kamniku že skoraj pred 100 leti ročno proizvajala za tiste čase ekstravagantno gorčico, kar pove, da smo zavezani razvoju trendovskih kot doma pripravljenih izdelkov. Prav zato smo nagrade ene najbolj prestižnih inštitucij v državi izjemno veseli. Da je najbolj inovativno živilo leta 2022 v skupini omak postala naša veganska omaka lečim bolognese, pripisujemo temu, da omaka poleg veganov in vegetarijancev naslavlja potrošnike, ki sicer jedo meso, a ga želijo jesti manj. In pri tem se jim ni treba odreči značilnemu okusu klasične bolonske omake. Lečim bolognese smo razvijali v 4 poskusih, v laboratorijskih pogojih. Na podlagi degustacij smo naredili 0. proizvodno in še 2 ponovitvi. Omaka ima preprosto sestavnico, v kateri je ključna zelena leča, korenje, čebula, paradižnikov naliv s svežimi začimbami in mleto čičeriko.